na Radiu Maribor ob petkih odhajamo malo naokrog. Gremo v srce zelene občine Vitanje, v center vesoljskih tehnologij Hermana Potočnika Nordunga. Že sama stavba je arhitekturna futuristična umetnina, ki v notranjosti ponuja bogato in zanimivo interaktivno in multimedijsko vsebino. Slišali boste o nepredstavljivih dosežkih in druge presenetljive zgodbe s temo vesolja. Spoznali vesoljske vizionarje in njihovo tehnologijo. S pomočjo sobe 360 boste brez uporabe posebnih očal lahko vstopili v vesolje, ki se približa virtualni resničnosti. Malo naokrog. Z Radiem Maribor. Smo v Centru vesoljskih tehnologij Hermana Potočnika Nordunga v Vitanju in tukaj imajo poseben eksponat, namreč kamen iz Lune. Več o njem bomo povedal sam direktor, dr. Kobold. Tukaj je zdaj ta naš eksponat, pravi delček kamnine, ki je bila leta 1972 v okviru misije Apollo 17 prinešena iz Lune. Zdaj sam eksponat je star 3,75 milijarde let in je nekako podoben recimo strjeni lavi. Je res nekaj posebnega in se ga splača pogledati, ker zdaj, kdaj bo naslednja gostovanje tako cenjenega, vrednega eksponata, ne vemo. No, to je pa je prvi slovenski satelit. Tako, to je maketa prvega slovenskega satelita TriSat, ki je bil lansko leto izstreljen v vesolje. Izdelalo ga je slovensko podjetje Skylabs v sodelovanju z Univerzom v Mariboru, fakulteto za elektrotehniko in računalništvo. Je plot slovenskega znanja v celoti. Maketa je merilo 1:1 in točno takšen satelit je zdaj v vesolju. Če tukaj pogledate, imamo tudi predstavljene podatke, ki se preko serverja v Mariboru na fakulteti neposredno prikazujejo tudi pri nas in kažejo o samem delovanju satelita v vesolju. Zdaj pa smo tukaj pred maketo tistega znamenitega potočnikovega kolesa. Tako, tukaj zdaj mi predstavljamo v merilo maketo bivalnega kolesa z vsemi elementi. Je pa sklop predstave v Hermanu Potočniku Nordungu, kjer je predstavljen tudi njegova godbina, pa potem celotno njegovo življenje. Posebnost tega vesoljske postaje v bistvu je pa bivalno kolo, kjer je Potočnik zasnoval bivalni del, ki se vrti. In s pomočjo vrtenja zaradi centrifugalne sile nastaja umetna gravitacija. On je tudi izračunal, na primer, 30 metrov točno, koliko hitro se mora to vrteti, da je ta gravitacija oziroma centrifugalna sila podobna gravitaciji na Zemlji. To je 1G. Vaša prva naloga je, na nadzorno ploščo položite simbol astronauta. Pritisnite zdaj. Interaktivna soba vesolja 360, kjer s pomočjo animacij, ki se vrtijo okrog, v krogu 360 stopinj preko šestih projektorjev, predstavljamo različne tematike o vesolju. Od misij, o sami Zemlji, predstavljamo ostale planete in lahko si pač obiskovalci samostojno ogledajo te vsebine. Lahko pa izvajamo tudi posebne delavnice za šolske skupine, kjer pač s pomočjo vodiča se sprehodimo skozi vse te vsebine, in to traja tam okrog 30 do 45 minut. Ena izmed atrakcij je tudi simulator letenja VR Elektra, kjer bazira na dejanskem letalskem simulatorju od podjetja Pipistrel. Program je pa tako dodelan, da je možno leteti pa pogledati, kakšen je občutek v vesolju in opazovati Zemljo iz različnih pozicij. Izredno taka zanimiva atrakcija, predvsem za mlade, ker simulacija letenja v bistvu bazira na realnem fizikalnem modelu in je zelo realističen občutek letenja. Za v letošnjem letu želimo tudi nadgraditi samo programsko orodje in na območju Slovenije
sam relief prikazati z ortofoto posnetki, tako da boste lahko mogoče tudi opazovali hišo oziroma lokacijo, kjer dejansko živite. Malo na okrog. Z Radijem Maribor.